v Brežicah je bilo pravo olimpijsko vzdušje. Tako je bilo na mini planici. Vmes pa ne bomo ostali niti brez, tako kot ste vajeni, kitajske hrane v mimo gredi. Si že skočil? Enkrat. Kako je to? Dobro. Kaj ti je bilo najboljše? Tukaj, ko sem se spustil. Ko sem šel tam daleč. Ko letiš. Si letel? Ja. Najljubši stvar mi je, da smučarski skoki in sem bil tako strasen. Tudi pri curlingu ni bilo nič manj zanimivo. Zanimiv šport je. Pritegnili so tudi ostali olimpijski športi. Drsanje. Zato, ker mi je ful všeč, ko se jaz drsam, pa tudi zato, ker ful lepo zgleda. Tako je bilo pri lokostrelstvu. In biatlonu. V bistvu gre za vožnjo s skircami in ciljanje storžev, tako da je zelo zabavno. Najbolj so pa navdušeni otroci danes tle nad curlingom, ter nad absolutno skakalnico, mini planico, kjer imamo danes odlične polete naših najmlajših. Vzdušje je neverjetno. V Brežicah so pripravili 15 športnih izzivov z namenom, da otroci spoznajo širok nabor športov. To, da mogoče ne samo igre žogo, ampak da je tukaj res obstaja en ogromen nabor športnih panog, s katerimi se lahko ukvarjajo. Če ne tukaj, mogoče drugje, tako da jaz mislim, da so vsi začutili ta olimpijski utrip, kako se počutijo tekmovalci v Pekingu, tako da sigurno en krasen dogodek in da bo otrokom ostal dolgo v spominu. Namen je, da seveda te mlade že navdušimo za šport, da jih naučimo tistih osnovnih gibalnih veščin. Ko so še toliko mali, da probajo različne športe, potem se bojo že sami odločili, kaj bojo v življenju počeli. In naša filozofija seveda je, da če pri otroku vzgojiš nek pozitivni odnos do gibalne aktivnosti, do športanja, potem bo to odnesel s seboj in bo tudi tako živel. Brežice letos nosijo naziv Evropsko mesto športa, kar so tudi uradno naznanili z dvigom zastave.